Argentine Deli Marko Mirko Rodski, iz Slovaške pa Jadran Zubić, iz sosednje Hrvaške pa Lijan Žegun iz Irske. Najhitrejši po prvi vožnji je Samuel Ivanson iz Velike Britanije, Marko Mračne je na drugem mestu, Poslovan na tretjem mestu pa Jako Jeklin. Lijan Žegu iz Jelske, potem že Jure Kljun tudi na probi. Jure ima šesti čas po prvi vožnji, osem najhitrejših.